točko, to je sredstvo s poslovnimi vrčili javnih zavodov, agencij, katerih sobstvenica, sobstvenica je počela 30. 2020. Bomo razložili to, kako podavljamo te podelje v času. Zdaj,
katerega, ker je pomembno, torej javni zavod ima, mislim, da to ustanovitelj občina ima predstavnike v svetu, vendar to se kar prije do nekih čudnih zadev. Ne. Svetni zavod zglasuje nekaj, potem ni tu, mislim, da svet ugotavlja nekaj drugega in prav je, da se pogovorim, da imamo vse možno, da se pogovorim. Zdaj, jaz sem se podrobno seznanil s tem aktivom in jih postavil predvsem za predstavljanje sprejstva. Namreč imam poročilo na zorno poslovanje tega javnega zavoda. Poleg tega, da izkazuje minus, ne, pomač povedano, na dan, ne, se pravi februar, so izsledki te revizije potem, že ko je imel vrtni slovec za možnost ugovarjati, so pa te ugotovitve in potem to revizijsko poročilo dokončno in upošteva predvidne utemeljene pripombe, relativno problematično. Ne. Gre za upoštevo samo tiste tveganja oziroma tiste napake oziroma priporočila, ki so srednje ali visoko tvegane. Prvo je finančni načrt za leto 2022. Zavod mora finančni načrt pripraviti skladno s predpisi. Zavod torej ni pripravil finančni načrt skladno s predpisi. Zavod naj ponovno izračuna ceno posil za zaposlenje in zunanje odjemalce, ter pri tem upošteva vse stroške. Očitno pri določitvi cen posil in malic niso upoštevali vsi stroški. Potem imamo drugi sklop priporočil, ki se nanaša na višino prihodkov glede na odhodke v letu 2022, kar ste že danes omenili. Prvo priporočilo, visoko tveganje, zavod mora skladno z ugotovitvami tega poročila ustrezno upraviti knjižbe tako, da bodo prihodki prikazani v ustrezni višini, torej niso bili. Kaj je bolj problematično, visoko tveganje, glede na prenizko prikazane prihodke in posledično pri visoko prikazan presežnik odhodkov na prihodki, mora zavod upraviti izkaze za 2022 in jih ponovno dodati na IPS. In tretji sklop priporočil se nanaša na izterjavo terjatev. Gre za to, da zavod najverjetneje izvede izredni popis terjatev, s katerim bo ugotovil dejansko stanje terjatev. Očitno zavod nima pregleda na dejansko stanje terjatev, kar pomeni, da je pravzaprav kar precej pomankljivosti ugotovila revizija. Zdaj bi se dotaknil še tem povezanih tem, ki sem že izpostavil tudi na Pijazu, ob tem, ko je bila direktorca oziroma ravnateljica vrtca predlagana za letno nagrado. Zdaj, pogoj za letno nagrado je pozitivno poslovanje, zdaj, če prav razumem, tako predstavnico občine ni bila detaljna, tudi iz tega gradiva ni razvidno. Ampak pogledajte, tukaj imam podatke o cenah posil in malic in ugotavljam, da recimo ima vrtec Mavrica za zaposlene ceno malice 3,92 evrov, ceno posila za zaposlene enako 3,92 evrov, cena posila za zunanje 4,60. To je bistveno nižje, gre pa za približno 65 prodanih obrokov. Zdaj, jaz menim, da predstavlja tak servis ljudem strani zavoda, ne lojalno konkurenco za tisti, ki se s gostinsko dejavnostjo ukvarjajo. Mislim, da to ni prav. Še posebej, če niso stroški, kot revizijsko poročilo dodala posredstvo prikazno. Torej, gre za relativno nizke cene, da se ne vem, kako potem. In seveda, odgovornost občine, da na primeru minusa ta minus pokriva. Torej, po finančno na nek način krpamo luknjo, če je ta nastala in ko nastala je krpamo, kar po moje več kot nujno terje ukrepe odgovornih v tem zavodu. In na koncu bi se dotaknil še ene relativno alarmantne številke, ki je vsaj na ene. Razmeroma vsak stavlja po slabo voljo. V letu 2022 je imel ta vrtec Mavrica na letni ravni 22 ton odpadkov, ko govorimo o hrani. Kar je po moji oceni preveč, pravzaprav to skozi narašča, v epidemiji je nekoliko padlo, recimo leta 2019, ko ni bilo tudi nižje. Torej, namesto da bi število
oziroma količino odpadkov zmanjšali, da bi naraščali. Prosim, zaključite razpravo. Za sebe. Jaz samo želim povedati, da je taka obravnava za svet dobra, tudi zato, da se takšne napake oziroma priporočila odpravijo in da zavodi bolje postojejo. Hvala lepa. Naslednja pravica poveč. Pardon, odgovor bomo potem po razpravah. Jaz sem kar povzela napisano, ker ste si danes tudi čas za vrtec malice podeti, pa bom kar tole začela. Najprej se mi kot svetnici zdi nepojemljivo in nepredstavljivo to, da se o vrtcu malice govori, kot se govori trenutno. Predvsem zaradi tega, ker nikoli nismo o njem slišali, da je prijemnik evropskega in nacionalnega znaka kakovosti, ker nismo slišali, da je učno središče za slovenske vrtce na področju uporabe sodobnih tehnologij pred šolskim izobraževalnim procesom, v tem postopku zdaj govorim, ne? In da je inovator oziroma oblikovalec novega pedagoškega pristopa, ki je oblikoval v mednarodni ravni in za katerega je potrebil evropska sredstva. Ter da je ta ista ravnateljica vrtca, o kateri sedaj že govorimo in poslušamo zgodbe kar nekaj časa, takšne in drugačne, v najmanjši meri pride ravnateljica, ki je bila izvoljena kot predsednica skupnosti vrtcev v Sloveniji, ki je največja in najpomembnejša asociacija za predšolsko vzgojo pri nas. Torej, ko govorimo o našem vrtcu Mavrica, govorimo o vsem, kar se prej naštelo. Torej, govorimo o uspešnem vrtcu, naprednem vrtcu, kako tudi očitno tudi o uspešnem vodstvu, ki ga je prepoznala tudi Slovenija. Ne Brežice, ampak Slovenija. Pač verjamem, da se na podlagi določenih zadev lahko usvoje nekoga tudi kritike, ampak za enkrat in do sedaj so se izkazale za neopravičene in temelječe na nestrokovni podlagi. Najprej smo krenili z manjkom, za katerega se je pred nekaj meseci na podlagi revizije izkazalo, da ga ni. Sedaj smo krenili s ceno obrobja. No, pa zdaj še malo stroke. Vrtec Mavrica je v letu 2022 na podlagi revizijskega poročila ne izkazuje več minus, temveč plus. To smo svetniki lahko razvideli tudi iz revizijskega poročila. Vrtec Mavrica je v letu 2022 racionalizacijo organizacije dela prihranil sredstva na postavki 93, to so sredstva za stroške plače na prejemku, višini 40.608 €. Iz dokazil je razvidno, da je vrtec pripravil ustrezan obračun materialnih stroškov za poračun in pravočasno podal vlogo na občino Brežice, torej pravočasno opozarjamo na težave, ki so se začele dogajati lani. Prav tako je iz podatkov razvidno, da aneks številka 1 pogodbi o financiranju dejavnosti predšolske vzgoje v vrtcu Mavrica Brežice v proračunskem letu 2022 strani občine ni pripravljeno za dostni višini glede na pripravljen obračun zavoda. Iz tega sledi, da vrtec strani občine ni prejel pravne podlage za razpolitev višine zahtevka v višini sredstev, ki jih je potreboval, da bi leto zaključil pozitivno, zato poračun materialnih stroškov ni bil izveden. In še dve stvari. Cena obrokov za zunanje uporabnike. Ob pregledu cen obrokov za zunanje uporabnike je bilo na ravni občine ugotovljeno za to isto razpredelnico, ki smo jo dobili skoraj vsi, da imajo vsi zavodi dejansko v občini preniske cene in da so bili vsi ravnatelji pozvani po ponovnem preračunavanju obrokov za zaposlene in za zunanje uporabnike, zato je očitkov ne moramo naprtiti samo eni ravnateljici zavoda in enem zavodu, temveč vsem, po drugi strani pa ustvariti sistem kontrole strani ustanovitelja in dejansko vemo, kdo to kontrolo lahko izvaja. Kar se tiče odpadkov, pa se mi zdi, da je prav, da najdemo pravi kriterij, se pravi, na kakšni podlagi odpadki je to, ki laža odpadkov. Jaz bi kar prosila za natančno analizo, kar je najmanj, kar potrebujemo, da smo korektni do vodstva in do vrtca Mavrica. Očitek nekaj, za kar nimamo analiza, ni prav in ni korektno. Hvala. Hvala lepa. Bogdan Trošek. Hvala za besedo. Hvala za besedo. Lepo sam prosil, če bi lahko dolgo kratko razložitev od teh štirih javnih zavodov, ki so na področju javne službe izkazovali presežek odhodkov na prihodki, kratko razložitev predstavljeno, da sem nekje najdel in če imajo kakšen podlag, recimo, za to bodočno bolj spomenil in tako naprej. Spravi, osnovna šuna, Globoko, Bišece, ZDPM, pa vrtec Mavrica.
prosim. Šel sam, da spomenem, šel sam, da sam nekaj, da bi se.
2022, poročilo javne službe, pridelal minus 3507 evrov. Mikrofon. Minus 3507 evrov na račun povišanja materialnih stroškov, torej cene energentov. Ta minus pa smo pokrili z izvajanjem tržne dejavnosti zavoda in na koncu leta izkazali obe javna in tržna dejavnost skupaj dobiček. Hvala. Hvala lepo, predsedujoči.
to je, na rupe sem bil razumel v tem delu, ko me je direktorica vrtca pač krivo razumela, da ni imela možnost ugovarjati. Imela je možnost ugovarjati zopr poslutnik oziroma zopr predmet medicinskega poročila. Jaz sem pobral ven priporočila s tveganjem že po obravnavi njenih ugovor, kako meni, da so dokončni in zopr njih več ni možno ugovarjati. To v medicinskem poročilu tudi piše. In vsak ta priporočila, ki sem navedel, stojijo. Prvič, finančni načrt ni bil pripravljen skladno z predpisi. Drugič, prihodki in odhodki ne izkazujejo realnega stanja, zato bo potrebno spremeniti poslovno poročilo. In tretjič, o terjatvah ni bilo tudi govora. Nima vrtec evidenco terjatev, kaj še ne, da bi začel z izvršenimi postopki zoper te, ki so, ki imajo dogovore. Hočem povedati, to je to revizijsko poročilo, oblaščene notranje revizorke, imate jo vsi in to notranje tudi piše. Torej, zahtevno ga dobil. To je zahtevno ga dobil, jaz sem zahtevno se ga dobil. Točka je bila zahtevna. Kje si to zahtevna? Točka je obrečena na dnevni red, ni pa brez zahtevno prosto, ki se dobil. Jaz sem torej revizijsko poročilo zahtevno, isto, da bi se ga tudi dobil. Dobili so ga tudi ostali člani PIA, koliko je. Vsako gradivo, lahko vsak član sveta, občinskega sveta je v položaju, da zahteva, ko je ustrezno občinski službi, določeno gradivo. Tako da tu se moramo tudi malo sami vzeti za kupaj svoje, mi smo to zahtevali in to poročili. Zdaj, če drugi svetnik ima normalno pravno, da svoje delo, to je vaš problem, ne moj. Ne, če niste tega zahtevali. Vse te trditve, ki si povejo, držijo in izhajajo z tega revizijskega poročila. Tako bom povejo ostalih in stran. In to že po ugovoru ravnatnice in po pojasnijih občine, to končno revizijsko poročilo. Imamo še rano poročilo. Ok, gospod Izak. Ne. Zato bi, prvič, sploh ni bilo tu govora, ne strani odvetnice, gospe ravnatnice, ne strani ravnatnice, o tem, kaj so ugotovitve tega revizijskega poročila. Vsi ne bo nekaj detaljato, ne bi nekaj detaljato. Ne, kaj je bilo, tako da sem povedal, da je zaključno. Ne, tega prekine, to res. Pa tudi glede odpadkov. Poglejte, trudno se v te države zmanjševati odpadke, tu se povečujejo. Zdaj bomo začeli ugotavljati zakaj. A ni naravno odnosno, da se s tem ukvarjajo. Ok, hvala lepa. Mislim, to preveta in direktica, da bo kakšen res tam zahtevano naslednje seje prijeza, soočenje vsej strani in prava točka in kraj, da se o tem še nekaj pogovori in dejansko da javnosti da podajo vse informacije glede in obozložitev glede tematike. Tako da na tem mestu zaključujem to točno. Zaključujem se vsem, ki ste vsem direktnicam, prijateljom, ravnateljicam za posobnost in za sodelovanje in razpravljanje, če bi naprej izgledali. Ne, mislim, da je to čepalno. Nekaj se ne citira, da je grad.